Včasih se mi zdi, da čutim bolečine, ki niso moje, oziroma kakor da niso iz tega časa in prostora. Sprašujem se, odkje prihajajo in zakaj jih čutim. Je mogoče, da travme tudi podedujemo od prednikov. In so morda prav travme in bolečine neke čudovite priložnosti za preobrazbo in rast. Je morda moja naloga v življenju, da skrite rane ozavestim, jih zacelim in preoblikujem v ljubezen. Ampak kako?